Jaz vem, da kot državljan Evropske unije lahko potujem po vseh državah EU samo z osebno izkaznico. Tudi z letalom. In to brez skrbi, ker imam zagotovljene potniške pravice. Znotraj EU vključence ne, po enotni evropski tarifi. Uporabljam enotno evropsko kartico zdravstvenega zavarovanja. Ki je zame brezplačna. Tako kot doma, za klic v sili po vsej EU pokličem 112. Študiram in delam v EU. In širše. Po spletu kupujem varneje. V večini držav EU plačujem z evrom. Volim in kandidiram na volitvah v Evropski parlament. To in še veliko več. Vse te informacije dobim na točkah. Europe!